V razpravi so se dotaknili obnove poškodovane strehe telovadnice osnovne šole Podzemelj. Vemo, da se zdaj prekriva tretjič. Upam, da se v nekem času naših mandatov ne bo več nikoli. Poškodbe so bile tako hude, da smo pač presodili, da urgentno pristopimo k temu. Smo pa za samo kritino uporabili kritino Bauder, ki naj bi bila iz mnogo boljšega materiala kot v preteklosti in naj bi zagotavljala resnično to vodotesnost. Občinski svet je tudi potrdil letošnja občinska nagrajenca. Plaketo občine bodo ob občinskem prazniku podelili prostovoljnemu gasilskemu društvu Suhor, ki letos obeležuje 90 let delovanja. Ivanka Kraševec Preširen pa bo nova častna občanka. Glede na to, da smo dobili samo en predlog za častnega občana, se bodo odločili za Ivanko Kraševec, ki je v Metliki odraščala, je zaslužna za dolgoletne uspehe na področju kulture in širjenje prepoznavnosti Metlike in bele krajine. Komisija za podeljevanje priznanj in plaket za delo na področju športa pa je obravnavala en predlog, in sicer gradaškega lokostrelskega društva Legende Kolpe. Se priznanje za delo na področju športa v letu 2023 podeli Maruši Šega kot perspektivni športnici. Tudi sklep za podelitev priznanja letošnji dvakratni državni prvakinji je občinski svet soglasno potrdil.